Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, ponovno vas vabimo k ogledu novih oddaj, ki jih naša ekipa pripravlja v sodelovanju z lokalno akcijsko skupino Društvo za razvoj podeželja med Snežnikom in Nanosom. V prvi oddaji bomo poročali o letnem občnem zboru članov društva. Predstavili pa bomo tudi nekaj uspešnih projektov, ki jih je izpeljalo društvo v sodelovanju z občino Pivka. Marca so se člani društva zbrali na turistični kmetiji v Narinu, kjer so na rednem zboru sprejeli poročilo za leto 2013. Predsednico društva Cvetko Krnel smo prosili, da oceni uspešnost društva v preteklem obdobju. Pravzaprav je dobro, da te ocenjujejo drugi, pa vendarle vprašanje je bilo podano, pa bomo šli za objektivnimi stvarmi na plan. Od 2007, ko smo bili popolnoma neprepoznani oziroma ko se je društvo ustanavljalo in ko se je bila vizija to, kar se je doseglo, pa vendarle, ker ni bilo izkušenj, nismo vedeli, pa bi danes rekli, da v teh letih je pravzaprav skoraj v vsakem naselju je bil kakšen projekt, ki se je zgodil. V vseh teh letih smo več kot 100 projektov realizirali, še nekaj jih do konca šol koledarskega leta bomo dokončali. Taki najbolj prepoznavni so seveda kot kmečke tržnice, pa mlekomati, pa marsikateri tic je prišel iz nas, marsikatera informacijska točka. Veliko kmečkih turizmov je dodalo svojo ponudbo, veliko jih je pravzaprav tudi začelo iz tega dela. Mnogi so prepoznali izkušnjo v tem zelenem krasu kot priložnost za tudi v naših koncih, ne za te množične turistične zadeve, kot kar je Postojnska jama in Predjamski grad, pa vendarle za te manjše z dodano vrednostjo. Smo eno izmed najbolj uspešnih društev v Sloveniji, mogoče kot en objektivni pokazatelj tega je, da je naš strokovni vodja postal zdaj tudi predsednik društva Slovenskega podeželja kot dokaz našega delovanja in pravzaprav potrdilo, da smo na pravi poti. Vsakdo pa lahko pravzaprav v svoji okolici vidi celoten rezultat, ki je delno nastal tudi preko lider sredstev oziroma preko posredovanja našega društva. V pogovoru s strokovnim vodjo društva Alešem Zidarjem smo skušali izvedeti kaj več o načrtih in projektih v prihodnje. Marca ste se zbrali na občnem zboru člani lokalne akcijske skupine Društva za razvoj podeželja med Snežnikom in Nanosom. Kaj vse je bilo na dnevnem redu? No, pravzaprav šlo je za eno redni letni občni zbor, na katerem pač pregledamo vse dosedanje delo, ki smo ga opravili v preteklem letu, potrdimo pač poročila in se tudi dogovorimo o nadaljnih aktivnostih v letu. Leto 2013, ali pa če gledam na splošno vsa ta leta, od leta 2008, ko smo pričeli z delom, ocenjujemo kot zelo uspešna, ker enostavno nam uspeva precej. Če samo pogledam, da smo imeli 95 projektov v tem času, v tem obdobju narejeni s preko 2,5 milijona evrov nekih investicij v podeželje, torej v projekte na podeželju, že po samo temu lahko rečemo, da smo kar uspešni. No, predvsem gre za to, da je naše društvo tako imenovana lokalna akcijska skupina, kar pomeni, da združujemo lokalna partnerstva na področju treh občin, torej Ilirska Bistrica, Pivka in Postojna. To pomeni, da mi enostavno poskušamo zbrati v teh lokalnih partnerstvih ljudi oziroma tudi organizacije in društva, ki bi želela z nekimi svojimi projekti in nekimi svojimi idejami narediti en določen preboj ali pa razvoj recimo na podeželju. Ne. Pa to ne gledamo samo na področju kmetijstva, gledamo na celotnem področju podeželja, torej od tudi kulture do podjetništva in tako naprej. In prav to, da mi prihajamo od spodaj na vzgor po tem pristopu in da ta lokalna partnerstva oblikujejo nekšen razvojne vizije, ki so res vezane na lokalno, torej na tisto lokalnost, na lokalne potrebe, je pogoj ali pa je recimo tisti trdi temelj, da so
ti projekti tudi uspešni. To je recimo najbolj se odraža pri vseh nekih investicijah, ki gredo tako v turistično infrastrukturo, kot gredo v različne, lahko bi rekel, tudi društvene zadeve, kot so kakšne obnove raznih igrišč in teh zadev. To je tisto, kar ljudi potrebuje na našem področju in to se iz Evrope financira. In z tega razloga je ta program LIDER tako uspešen. V Sloveniji je 33 lokalnih akcijskih skupin, ki so povezane v tako imenovano mrežo ali pa recimo združenje, društvo za razvoj slovenskega podeželja. Mi smo kot društvo za razvoj slovenskega podeželja tudi vključeni v evropske integracije, torej v evropsko združenje LIDER-a in moja reč, da tudi dobro sodelujemo. Mi enostavno poskušamo najti vse te dobre primere prakse, vse te dobre primere, kako priti do nekega dobrega projekta, na ta način, da pobiramo primere v tujini in pa seveda tudi pri nas. In pri tem smo tudi zelo uspešni. Moja reč, da sama Slovenija ali pa same slovenske lokalne akcijske skupine v evropskem prostoru dobro kotirajo, predvsem zaradi tega, ker so pridne, so delovne in imajo tudi zelo dobre projekte. Kakšne načrte imate za naprej? Kaj je tisto, kar bo nekako glavna pot? Moram pa pravici povedati, da v tem trenutku vam ne moram odgovoriti najbolj natančno na to vprašanje, ker se še vedno sprejema uredba o izvajanju programa LIDER v letih 2014-2020. Gre za tako imenovano novo programsko obdobje in Slovenija ni še sprejela vseh dokumentov, niti nimamo še vseh podlag, da bi sploh se pogovarjali o tem, kako bo lokalna akcijska skupina organizirana. Vem samo to, da bo prišlo do sprememb. Mi bomo morali postati partneri oziroma bomo morali pač lokalno akcijsko skupino drugače organizirati, ne bomo več društvo, ampak bomo neko pogodbeno partnerstvo, vendar lepa društvo za razvoj podeželja med Snežnikom in Anasom ostaja. Jaz upam, da bo to svojo vlogo še bolj okrepilo in postalo res eno stičišče vseh tistih, ki si želijo na en način pomagati k razvoju na tem področju. Občina Pivka je v kinematografu sredstvi LIDER posodobila tehnično opremo, ki obiskovalcem omogoča spremljanje programa na najvišjem kakovostnem nivoju. Posodobitev in s tem ohranitev tovrstnih kinematografov je za lokalno skupnost izjemnega pomena, saj poleg kulturne vzgoje mladih omogoča občanom dostop do kulturnih vsebin neposredno v njihovem bivalnem okolju. V okviru projekta smo pa prenovili v kompletu ozvočenje kinodvorane, ki je bilo prej precej zastarelo in kot tako ni bilo kvalitetno in iz tega razpisa je bilo mogoče tak projekt financirati. V okviru tega smo pa v kompletu prenovili ozvočenje, ugradili nov procesor audio, tudi očevalec za nizkotonske zvočnike, tako da zdaj se res lahko pohvalimo z izjemno, izjemno kvalitetnim zvokom v kinodvorani. Kakšen je obisk? Obisk v kino je sicer odvisen od leta do leta, predvsem kakšni filmi so v tem letu. Recimo takrat, ko je bil popularen prvi del filma Gremo mi po svoje, mislim, da smo obeležili okrog 4000 obiskovalcev letno. Drugače se pa tam giblje nekje med 2500, 3000, 4500 tam. To je letni obisk kina. Tako da smo kar zadovoljni z obiskom, se pa da še marsikaj narediti, tako da se lahko pritegne večje število obiskovalcev v kino. Prihodnje načrtujejo prenovitev kinodvorane ter namestitev digitalnega kinoprojektorja, ki bo omogočal tudi prikaz 3D filmskih vsebin. Trenutno imamo objavljen že razpis za obnovo Krpanovega doma, financiramo ga iz naslova razvoja regij, to so pač evropska sredstva. Ta prenova naj bi bila dokončana že v letošnjem letu, je pa res, da ne bo pa celovita prenova kinodvorane zdaj izvedena, ker enostavno ni dovolj sredstev iz tega razpisa. Tako da kinodvorana bo potem v celoti prenovljena v enem pač celovitem projektu, za katerega bomo morali še pridobiti sofinancerska sredstva, ampak ko jo bomo prenovili, jo bomo celovito. To pomeni, da bomo v celoti prenovili, digitalizirali, pač zamenili bomo način projekcije tega filmskega materiala, tako da bo tudi ta kina posodobljena, sodobna in danes mora biti kina vrhunska, tako da če hočemo, no, da
se obiskovalci v njej res dobro počutijo. Razmišljajo tudi o tem, kako bi privabili še več obiskovalcev. Ko bo enkrat dom recimo prenovljen, tako da bo ta infrastruktura, če samo tako rečemo, dovolj kvalitetna, da lahko tudi kakšne boljše programe ne izvajamo, je možnosti kar nekaj. Ne? Zagotovo je možnost v tem, da se dela kakovosten nabor tega filmskega programa, se pravi, da imamo ali pa izbiramo kvalitetne filme, ki jih tukaj predvajamo. In seveda, treba je delati predvsem z obiskovalci. Ne? Mogoče je ponuditi abonma, oblikovati abonma, dati tudi, ali pa ponuditi tudi druge osebine. Recimo, pred leti smo imeli prenos nogometnega prvenstva svetovnega, verjetno bomo to naredili tudi letos. Seveda, tle je tudi en kup enega dela, treba je pridobiti pravice in tako naprej, ampak to že znamo in nam ne bo težko. Tako da možno je prenašati športne dogodke, recimo na veliko platno doživetje, čist drugačno kot če pogledaš recimo tekmo ali pa ne vem, bokserski dvoboj, kot smo že imeli tudi tukaj, le, če ga poleš v kinu. Tako da to so stvari, ki se splača potruditi. No. Tudi predvsem velik potencial je v delu s šolami. Ministrstvo za kulturo recimo podpira tole kulturno vzgojo v šolah, ne, predvsem vzgoja v smislu glede obiska kina. Tako da tudi tukaj smo prijavljeni en projekt skupaj z Art Kino mreže Slovenije, katere člani smo tudi. Tu se kar kažejo neke možnosti tudi za naprej, no, za tako malo bolj kvalitetno ali bolj dolgoročno delo. Kot pojasnjuje Glažar, so se sredstva Lider, s katerimi upravlja lokalna akcijska skupina Društvo za razvoj podeželja med Snežnikom in Nanosom, izkazala kot zelo fleksibilna. Predvsem za financiranje teh manjših projektov, za katere drugače ne bi dobili sredstvo. Ne? Ne vem, če bi morali kandidirati na ministrstvo ali pa na agenciji, recimo za kmetijske trge, tako kot je v primerih nekih obsežnejših projektov. Tako ta sredstva so se pokazala kot izjemno dobra. No? Pokrivajo širok spektr teh vsebin in ni potrebno veliko dela za ta sredstva pridobiti in potem te projekte izvesti. Tako da se ta program izkazal kot eden izmed, zagotovo eden izmed boljših. Sredstvi iz programa Lider so v Pivki izpeljali projekt, s katerim so uredili nujno turistično infrastrukturo, s katero so obogatili dostop do turističnih zanimivosti. Mi smo začeli v Pivki z osnovnimi, bi rekla, osnovno turistično infrastrukturo. Začeli smo s postavitvijo petih turistično-informacijskih tabel, ki dajo turistom osnovne informacije, kje se nahajajo in kaj si lahko pogledajo, katera gostilne so na voljo, katera prenočišča. Vse turistične zanimivosti so označene in, kot sem rekla, na petih lokacijah, tukaj tle v Slovenski vasi pri Eko muzeju, potem na bencinski črpalki v Pivki, na tržnici v Pivki, tam na ovinku pri Hrastju, mi rečemo, ker se turisti radi ustavijo malo za počitek in pri parku vojaške zgodovine. Potem iz tega istega projekta smo izdelali te lesene klopi in mize, ki so narejene iz našega domačega lesa in z domačimi mojstri. Na Sveti Trojici in na Šilen Tabor smo postavili te planinske veternice, ki kažejo smeri krajev in drugih hribov, ki so v bližini in tudi v daljavi. Namestili so tudi urbane koše za ločevanje odpadkov in namestili interpretativne table na Šilen Taboru in Sveti Trojici. Na podeželju, še posebej v manjših krajih, primanjkuje sredstev za določene naložbe, zato občine sredstvi iz programa Lider zapolnjujejo to vrzel. Na občinah smo vedno omejeni sredstvi, ne, in pri nas se trudimo, da čisto vse stvari, ki jih delamo, probamo od nekje tudi črpati sredstva. In ta Lider program je res za take male projekte, kot ste rekli, odličen, ne, ker tudi ni zahtevna prijava, niso zahtevna potrdila, lahko so pa veliki učinki v prostoru, no, ko se naredi. To sodelovanje z društvom je verjetno kar plodno na Pivškem. Zelo, zelo. Ja, super. Društvo za razvoj podeželja je res eno tako fajn društvo, ki se pozna njegovo delo tle v vseh treh občinah, jaz mislim. Pivki so uredili igrišče za odbojko na Mivki, ki je lepa dopolnitev obstoječi športni infrastrukturi, obenem pa ponuja
novo možnost za zdravo druženje tako starejših kot mlajših. Tudi ta projekt je bil financiran v sklopu programa LIDER, tako da je tudi eden izmed takih, bi rekel, za naš uspešnih projektov, ki se je dobro prijel. Gre za odbojkarsko igrišče na Mivki. To je, bi rekel, neka nova vsebina, nek nov šport, če tomu tako rečemo, športna panoga, katera do sedaj še ni bilo v Pivki. Ne? Možno je seveda igrati tudi nogomet na Mivki, je igrišče pač tako narejeno. Ima pa tudi možnost v zimskem času postavitve drsališča ravno tako na tem igrišču, ne, na istem platoju. Ampak dobro, to so mogoče še potem možnosti za naslednja leta. Bliža se poletje, ko bodo visoke temperature zvabile rekreativce tudi na Mivko. Lanske izkušnje so zelo pozitivne. Igrišče je bilo zelo dobro sprejeto, tako da v lanski sezoni, ko smo začeli z njim obratovati, je bilo praktično polno zasedeno, ne, predvsem v popoldanskem času in pa med vikendi, tako da možno se je po predhodni najavi naročiti, da je pač nek en red in tak sistematičen urejen urnik, tako da je praktično stalno bilo zasedeno, no? Tako da odziv je bil res zelo dober, tako da tudi zdaj, čim bodo prišli te toplejši dnevi, se bo tudi igrišče vzpostavilo, napeli bojo mrežo, ga bojo prerahljali Mivko, pač naredili vsa ta dela, ki so potrebna, da lahko zaživi in potem bo pripravljeno, no, za igranje. Igrišče je varovano z mrežo, tako da nudi možnost varnega in brezskrbnega igranja. To je bistveno, predvsem zaradi varnosti, ne, da je igrišče zavarovano. Recimo, če bi bilo odprto, je potem lahko dostopijo naj vsi, mečejo kakšne nevarne odpadke, recimo kakšno steklovino bi se lahko našlo vmes. Tako da to bi bilo kar nevarno. No, tam v našem primeru pa je tale prostor med obema telovadnicama v Pivki se je pokazal kot praktično idealen, sploh zato, ker je tudi zavarovan z mrežo, da ni mogoče dostopati do igrišča, tako da je kar ena taka velika prednost. Športna infrastruktura v Pivki pa še čaka nadgradnjo. Tudi na temu segmentu imamo velike načrte, seveda. Načrtujemo, da bi tukaj pač v tej bližnji okolici šol in pa stadiona in ostalih površin nastal en tak bolj urejen športni kompleks. Seveda bomo tudi zato pridobili na evropska sredstva v tej novi perspektivi, se pravim, načrti so že oziroma ideje so že pripravljene, tako da potrebno je stvari urediti, recimo urediti ene sanitarije, ene prostore z neke odlagalne površine, za skladiščenje recimo športnih rekvizitov, ne. Urediti stadion, ne. Nekoč, kot smo že rekli, je treba urediti eno tartansko stezo, tako da je pač da je res mogoče ene kvalitetne vsebine tukaj izvajati. Eno nogometno igrišče je treba tudi urediti, tako za veliki kot mali nogomet. Vse to so načrti, ki jih bomo zagotovo realizirali. Tako da samo vprašanje je še, da pač poiščemo primerna sredstva in finančne in da to naredimo. Pivka z okolico je zanimiva mešanica kamnitega krasa in zelene Notranjske. Presihajoča jezera, reka Ponikalnica, vrtače in jame na eni strani ter prostrani zeleni gozdovi na drugi. Slikovita, različno velika in različno obstojna jezera svojo skrivnostnostjo in nepredvidljivostjo privlačijo ljubitelje narave. Mi smo se odločili, da gremo v ta projekt promocija pivških presihajočih jezer iz razloga, da imamo tukaj te bisere, pa so bili popolnoma neomenjeni, neizkoriščeni. Tega smo se lotili dokaj previdno, ker vemo, da narava je občutljiva in je treba na njih paziti. Da bi pivške bisere približali najširši javnosti, so uredili privlačno spletno stran. Ker obiskovalci te spletne strani najdejo informacije o vseh 17 presihajočih jezerih, tudi o postopkih ustanavljanja krajinskega parka in tudi o drugih zanimivost, kar se tiče bi rekla povezanih z naravo in s kulturno dediščino v občini Pivka. Potem smo iz tega naslova dobili tudi sredstva za snemanje filma o pivških presihajočih jezerih. V bistvu smo snemali eno leto, tako da smo dobili in suha obdobja in tudi jezera. In pa
dosti smo si pomagali, ker smo s temi sredstvi tudi kupili fotografije za potrebe tukaj enko muzeja Pivški presihajočih jezer. Drugi del tega projekta je bil pa v bistvu povezan bolj s krajinskim parkom, z ustanovljenjem tega krajinskega parka, ker smo lahko s tem financirali predavanja, ki smo jih izvajali skupaj z društvom Drobnovratnik. V jesensko-zimskem času, lansko leto, smo izvedli serijo 7 predavanj. Obiskali so nas različni strokovnjaki, s tem smo želeli dvigniti ozaveščenost ljudi, predvsem domačinov, da se zavemo, kakšna vrednost je v resnici tukaj v teh krajih, in pa tudi izvedbo delavnice, s katerimi smo potem pripravljali odlok za zavarovanje območja Pivških presihajočih jezer. Izpeljali so širok nabor predavanj, ki so izpostavila pestrost naravne dediščine in biološke zanimivosti presihajočih jezer. Obravnavali smo res širok spekter. Prvo predavanje je imela magistra Špela Habič, ki je govorila nasplošno o Pivških presihajočih jezerih. Potem je Slavko Polak iz Notranjskega muzeja govoril o živem svetu na Pivških presihajočih jezerih. Dr. Janja Kogovšek iz Inštituta za raziskovanje Kranjca je govorila o vodi, kako se pritakajo vode v našem okolju, bi rekla, kar je bilo zelo obiskano in zanimivo. Potem dr. Miha Kronfel je govoril o volku. Imeli smo tudi predstavnike drugih parkov, obiskal nas je direktor Kozjanskega parka, takrat smo imeli skupaj tudi s kmetijsko svetovalno službo, smo govorili o kmetijstvu na Pivškem, kakšne so možnosti, če so kakšne ovire, če bomo ustanovili krajinski park, smo ugotovili, da niso, da so priložnosti. Obiskal nas je tudi direktor krajinskega parka Sečoveljske soline, ki je govoril o njihovi dobri praksi v solinah, prav tako tudi direktor centra Rinka, ki sodelujejo z Krajinskim parkom Logarska dolina, in tudi gospa Dušica Kunaver, ki je o vodi povedala iz etnološkega vidika. No, vsa ta prizadevanja, da bi zaščitili to okolje, so nekako vrh dosegla pred kratkim, ko je prišlo vendarle do ustanovitve parka. Ja, res je. Prejšnji teden so na seji občinskega sveta svetniki sprejeli odločitev, da se Krajinski park Pivška jezera, Pivška presihajoča jezera ustanovi. Minuli 2 leti so ustanavljanju, osveščanju in obveščanju posvetili veliko časa. Občani so bili že od začetka naklonjeni ideji o zavarovanju tega območja. Z odlokom o krajinskem parku Pivška presihajoča jezera imajo Pivčani v rokah orodje, s katerim bodo lažje preprečili škodljiva ravnanja na tem izjemno pestrem, vendar občutljivem koščku Slovenije. Krajinski park bo upravljal Zavod za turizem Pivka. Začetki bodo težki in zanimivi verjetno, predvsem kar se sredstev tiče. Ustanovitelj v bistvu je občina in bo do sredstva bila zagotavljena iz občinskega proračuna, ampak večji del se bomo morali pa zelo potruditi in se prijavljati na razno razne razpise. Tudi z društvom Drobnovratnik zelo, zelo dobro sodelujemo. Oni so se tudi prijavili zdaj že na 3 razpise, tako da bomo videli, kakšni bojo rezultati, bomo dobili sredstva in mislim, da bodo občani zadovoljni, ker je velika pozornost namenjena tudi njim. Mogoče v vsebinskem smislu, kaj lahko pričakujemo, kaj boste postorili najprej? Kar se infrastrukture tiče, bo potrebno zagotoviti parkirne prostore, da se bodo ljudje lahko parkirali in se sprehodili peš. Zaradi tega, ker je eden največjih problemov in tudi eden od temeljnih razlogov, zakaj smo se odločili, da je potrebno to območje zavarovati, so vožnje v naravnem okolju, ki so pač neprimerne. To bo eden od prvih korakov, tudi se pravi usmerjanje prometa, usmerjanje obiskovalcev, potem vzpostavitev poti, tematske poti, kolesarske, predvsem bomo dali pa velik poudarek na spodbujanju samooskrbe v krajinskem parku, ekološkega kmetovanja in tudi kakršnekoli pomoči in kmetom in podjetnikom, ki bi radi pač v tem okolju si ustvarili življenje. Notranjsko-kraški regionalni zavod za turizem Postojna je leta 2006 zasnoval in uredil pohodniško pot, imenovano Velika Krpanova pot.
sodelovanju z lokalno akcijsko skupino Društvo za razvoj podeželja med Snežnikom in Nanosom je občina Pivka priljubljeno pohodniško pot očistila in ustrezno označila. Pot je recimo takrat zasnoval tale nekdani zavod regionalni za turizem, potem pa seveda, ko ta zavod ni več funkcioniral, je potem ta pot nekako obstala, ni bilo več upravljavca, ni bilo sredstev, tako da smo potem se mi odločili, da vendarle prevzamemo tole pobudo, prijavimo projekt na razvoj podeželja, ker smo videli tukaj možnost ureditve, tako da ker zdela se nam je škoda, da bi ta pot taka kot je propadla, ne, vendar je bilo vloženo en kup enega dela, energije in tudi postala je precej prepoznavna, ne, v tem našem prostoru, tako da se nam je zdelo vredno, da jo vendarle obnovimo, tako da smo mi potem k temu pristopili in res kandidirali na razpis društva s projektom in jo potem tudi res uredili. Začetek in konec poti nista po naključju na železniški postaji, s tem so snovalci želeli pot še bolj približati uporabnikom tega javnega prevoza. Pot je bila zasnovana, recimo, ali pa namenjena pohodnikom, no, predvsem s ciljem, da gredo lahko po tej poti brez prevoznih sredstev, zato se tudi začne na železniški postaji, se pravi, pohodnik lahko pride z vlakom in potem nadaljuje po vseh teh kontrolnih točkah po poti, ne, ki jih je, teh kontrolnih točk je 12, pot gre preko 6 občin in obsega 91 km in se ravno tako zaključi v Postojni na železniški postaji. Ne? Tako da pohodnik, ki gre po tej poti, gre lahko tudi potem naprej domov z vlakom. Pot je tako zasnovana, da dejansko ima podlago v zemljevidu, se pravi v tej karti. In na tej karti so vse te kontrolne točke, kjer pohodniki dobijo žig, ne, pohodniki dobijo tudi na tako knjižico, v katero zberijo žige in potem, ko zberijo vse žige, dobijo tudi priznanje o tej opravljeni poti. Ne. Drugače pa, za sklopu projekta je bilo potrebno predvsem očistiti pot, nekje njeni deli so se zarastejo, recimo že obstoječe tablice, označevalne tablice, vem, jih poškodujejo zaradi vandalizma, jih uničijo recimo in to je potrebno vzdrževati. In tudi potem ta pot, recimo, kadar je označena, gre recimo čez Javornike, jo tudi ostali uporabljajo tele označbe, te poti. Večkrat smo že dobili recimo informacije, gozdari uporabljajo in ostali recimo ljudje, ki se gibljajo po gozdu, ne, se tudi držijo teh tablic in pravijo, ko enkrat vidim tablico, vem, da sem na poti in je zanesljivo, da bom prišel recimo na drugo stran, ne, predvsem po teh gozdnih poteh. Tako da se pravim, je postala kar precej prepoznavna in bi bila res škoda, če bi kot taka propadla. Ne. Poleg velike Karpanove poti so uredili tudi pohodniške in planinske poti v okolici Pivke. Rekli smo, da bi kar celovit sklop teh pohodniških oziroma tudi planinskih poti uredili s tem, da se recimo, da se pobere smeti, da se označbe prenovi, da so spet pohodne, ker se zarastijo. Ne? Tudi ne vem, recimo nas proti Sveti Trojici, proti Kršičucu, take te standardne poti, ki jih ljudje res uporabljajo, ne? Pohodniki, planinci, okoliški prebivalci. Tako da to je bil ta sklop. Rekli smo, da poskušamo sistematično, celovito urediti nekako te poti, za katere nekako se nikdar ne najdejo neka prava sredstva. Naredili smo pa tudi ponatis te karte, velike Karpanove poti z vsemi ažurnimi informacije in podatki. Tako naklada je bila 3000 izvodov, to karto se pa dobi v Parku vojaške zgodovine. V današnji oddaji smo se sprehodili po podeželju med Snežnikom in Nanosom. Predstavili smo nekaj uspešnih projektov, ki so nastali v sodelovanju z lokalno akcijsko skupino Društvo za razvoj podeželja med Snežnikom in Nanosom. Do prihodnič, ko bomo zopet z vami, vas prav lepo pozdravljam.